V sredo, 9. marca, so svojemu namenu predali prenovljeno zobno ambulanto v Biotermah v Mali Nedelji. Zobno ambulanto je od prejšnjega koncesionarja, gospoda Vladimirja Nemca, s 1.1. prevzel zdravstveni dom Ljutomer. Direktor zdravstvenega doma, gospod Boštjan Pihlar. Interes zdravstvenega doma Ljutomer, kot tudi same občine in samega podjetja Segrap iz Ljutomera, ki je lastnik hotela Bioterm, nekak skupni interes vseh, vsak ima nekak svoj interes, da ostaja zobna ambulanta tukaj v Biotermah. Mi kot zdravstveni dom, bom rekel, sledimo s tem, da imamo dodatno dislocirano enoto, tudi nekak svoje vizije, izpolnjujemo nekak svojo vizijo, v smislu, da to osnovno zdravstvo približamo čim bolj ljudem, ga naredimo ljudem čim bolj dostopno. Verjamem, da ima tudi občina svoj interes, predvsem z vidika oskrbe šoloobveznih otrok tukaj in domačinov. Bioterme pa verjetno tudi kak drug interes, ampak bi rekel, to je nekako vodilo nas ves čas, da ohranjamo to ambulanto tukaj v Biotermah. Mi smo tukaj, zdaj že domujemo kar nekaj časa v Biotermah, pred tem, ko smo prevzeli ambulanto, zobozdravstveno ambulanto, smo že imeli, mislim, da je zdaj že kar zelo, zelo uveljavljena fizioterapija tukaj v Biotermah in to je v bistvu v upravljanju zdravstvenega doma Ljutomer. Se pravi, to je fizioterapija zdravstvenega doma Ljutomer, vendar gostujemo pa tukaj v prostorih Biotermale Nedelje. Odkar smo prevzeli to ambulanto fizično, no, danes jo predajamo v bistvu v uporabo, smo skupaj s podjetjem Segrap pristopili k prenovi, kompletni prenovi teh prostorov. Podjetje Segrap je tako prevzelo vse gradbene obrtniška dela, tudi inštalacijska dela. Mi kot zdravstveni dom pa lahko rečem, da smo investirali v novi, modern zobozdravstveni stol. Potem dodaten, digitalizirali smo že obstoječi rengen, ki je bil prej tukaj, posodobili IT opremo, nabavili dodatno medicinsko opremo, droben inventar, v skupni vrednosti lahko rečem zdaj, če dovolite, da zaokrožim, 50 000 evrov. Tako da to smo res zdaj od 1. januara do danes, smo vse to nekako skupnimi močmi s podjetjem Segrap tudi realizirali. Tako kot drugje po Sloveniji se tudi v zdravstvenem domu Ljutomer srečujejo s kadrovsko problematiko. Res je, da kadra primanjkuje, zdravniškega, zobozdravstvenega. Tu je zelo velik manko v Sloveniji, še pri nas na tem področju periferije, bom rekel, še tem bolj, ker se mladi, ko zaključijo šolanje, bolj kot ne odločajo, da ostajajo v velikih mestih, v velikih zdravstvenih centrih. Pri nas še je dodaten izziv predstavlja ravno ta generacijska sprememba, ki jo trenutno, skozi katero gremo v zdravstvenem domu. Namreč v zadnjih 2 letih in v prihodnjih 2-3 letih bomo v celoti morali narediti generacijsko spremembo in nekako moram reči, da nam uspeva vseeno pritegniti te mlade domače kadre, da ostajajo v Ljutomeru. 3 dodatne še štipendiramo, nekako nam to uspe tudi skozi te štipendije zagotavljati, da bodo te mladi kadri potem vseeno ostali tukaj v Ljutomeru. Moram reči, da kar sistematično načrtujemo, bi rekel, prihode teh mladih zobozdravnikov, bi rekel, odhode teh naših starejših kolegov, tako da kar zadeva konkretno zobozdravstva, se jaz v Ljutomeru ne bojim, da bi prišlo do nekega manjka zobozdravstvenega kadra, ampak še vedno, kljub temu, da smo nekako polni z temi zobozdravniki, še vedno veste sami, da nastajajo dolge čakalne vrste, da je problem priti do zobozdravnika, ampak tu so pa že bolj problemi sistemske narave, kot pa naše problemi zdravstvenega doma v Ljutomeru. No, s tem, ko smo pa prevzeli še dodatno ta tim od prejšnjega koncesionara, seveda je to predstavljalo za nas dodatno odgovornost, dodatno obvezo, da te paciente, ki jih je obdeloval prej tukaj dr. Nemec, da jih na nek način prevzamemo oziroma jim damo možnost, da naprej prihajajo v to ambulanto. Seveda to je za nas predstavljalo eno odgovornost pridobiti dodaten kader, zaposliti dodaten kader in tako nekako nam je uspelo. No. V prenovljeni zobni ambulanti bo delovala mlada zobozdravnica Sara Pešec. V nekem trenutku je postalo jasno, da bomo kmalu prevzeli to koncesijo. Čeprav nas v zdravstvenem domu Ljutomer ni veliko, nas celo malo primanjkuje, se je nekdo moral odločiti in se preseliti sem. Če bi imela zgolj pol leta delovnih izkušenj, si zagotovo ne bi upala ugrizniti v to jabolko. Zdaj sem pa pridobila kar nekaj izkušenj, tako da si z svojo sedajšnjo asistentko
ki je precej izkušena, upava reči, da sva skoraj vsemu kos. Je pa tudi drug razlog, vsak dan namreč prihranim tudi slabe pol ure na vožnji, z mesta do sem, kar je tudi nekaj. Čeprav sem z mesta, mi ti kraji niso tuji, domači so mi že od majhnega, saj je pol mojega sorodstva iz Prlekije. Tako da se počutim dokaj domače in mislim, da nam bo dobro vsem. Prevzem zobne ambulante, ki jo je do zdaj vodil gospod Vladimir Nemec, prinaša poleg vseh obveznosti zobozdravstvenega poklica tudi odgovornost do pacientov, ki so bili do sedaj v njegovi oskrbi. Kakšni so občutki in kakšne novosti lahko pričakujejo pacienti? Kako se počutim? V bistvu pomirjeno. Če prav so čevlje velike, se ne obremenjujem s tem, da stopam prevelike čevlje, ker mislim, da bom v svoji hodla dobro in da sem in bom izzivom kos. Želim si seveda, kot je bilo že rečeno, da ambulanta ohrani kvaliteto in dobro ime. In tako za paciente, ki so se z mano selili sem v bioterme in kot tudi za vse tiste, ki so se že od gospoda Nemca prepisali k meni, se bom trudila skrbeti tako odgovorno, kot je zanje skrbel on. Zdaj, kaj prinaša novega? Zobozdravstvo je znanost, tehnike se spreminja, materiali se izboljšujejo. Sem vseeno zobozdravnica mlajše generacije in zagotovo bo nekaj teh novosti vidnih v ambulanti, vse v korist pacientom seveda. Trudila se bom torej res zagotavljati strokovne zobozdravstvene storitve, to je zame res na prvem mestu skrb za pacienta. Največja sprememba je pa zagotovo ta, da so v bistvu pacienti zasebne ambulante s koncesijo od gospoda Nemca, zdaj postali pacienti javnega zdravstvenega zavoda Zdravstveni dom Ljutomer. To je nekak največja organizacijska sprememba. Zaenkrat še sprejemamo nove paciente, vendar se nam število mest enormno hitro polni. Veliko pacientov smo že prevzeli od gospoda Nemca. Mislim, da še imava prostih kapacitet za nekje 300 pacientov, če se bodo kateri moji odločili ostati v zdravstvenem domu Ljutomer zaradi težav s prevozom, bo seveda prostih mest več, vendar nekje 1800 je pa zgornja meja. Tako da, če se kdo želi, se naj še kar prijavi. Da ostaje zobna ambulanta še naprej v prostorih bioterm, je vsekakor dobrodošlo in pozitivno tako za okolico, kot tudi za same bioterme Mala Nedelja. Mi smo že takrat, ko smo ta del hotela z veznim hodnikom pred 10 leti gradili, smo imeli v svojih planih, da bi ta del veznega hodnika se nekako namenil zdravstvenim dejavnostim. Zdaj tisto, kaj že imamo v okviru fizioterapije, tudi načrtujemo, da bi v perspektivi še dopolnili to dejavnost, ker vidimo, da je izjemno dobro gre, da je veliko povpraševanje tudi strani naših gostov, ne samo tistih z napotnico, pač pa tudi zunanih gostov. In tu imamo še precej rezerv, da še bi to v naslednjih letih tudi dogradili, da rečem kadrovsko. Imamo pa namen v naših da rečem aktih, da bi bili tudi v perspektivi 15. slovensko zdravilišče. Nekaj še nam sicer manjka, vendar, če bi na tem področju več delali, bi nam verjetno to tudi uspelo. Razglasitev naših vod geotermalne kot zdravilno sredstvo smo že pridobili pred 10 leti, tako da tu imamo idealne pogoje, da bi nam to tudi v kratkem obdobju lahko uspelo. Na prevzemu ambulante je bila prisotna tudi županja občine Ljutomer, gospa Olga Karba. Za našo skupnost je to izjemno pomembno, kajte prejšnji zobozdravnik je v bistvu beležil kar veliko število pacientov. V naši skupnosti je zelo pomembno, da so ljudje zadovoljni, da vse te storitve, ki jih pač nudimo, opravljamo na profesionalen in seveda takšen način, da čutimo zadovoljstvo, da so ljudje toplo sprejeti in tudi takoj obravnavani oziroma čim hitreje.
Tudi veliko šolarjev imamo v Mali Nedelji, tako da je to dejstvo tudi izjemno pomembno, da imamo seveda zagotovljeno čim bližje ta servis, ki ga pač potrebujejo. In seveda, ko se ljudje na nekaj navadajo, jim je težko vzeti. To so dejavnosti, ki jih skupnost kot takšno moramo podpirati, tako da je zelo fajn, da je zdravstveni dom tukaj naša rešitev, da bo deloval tudi mladi tim in da bodo tudi vsi tisti pacienti, ki bodo tukaj obravnavani, zadovoljni. Občina Ljutomer bo tukaj pokrivala mesečno najemnino. Danes bomo tudi z gospodom direktorjem podpisali dogovor, da mi ta strošek prevzemamo in to seveda z veseljem naredimo, kajti ni to taki strošek v primerljivi s tem, da so pač naši pacijenti obravnavani čim prej in da čutijo čim manj bolečin.